Ta projekt je plod skupnega napora, skupnega razmišljanja treh v resnici v svojem bistvu zelo različnih akterjev. To je multinacionalke, enega največjih izdelovalcev industrijskih robotov na svetu, Yaskawa, skupine Laibach, ki jo vsi dobro poznamo, in pa seveda nas samih, delavskega doma, se pravi TNM-ja, projekta Trbole novo medijsko mesto. Nekako ustavili, spojili tri različne stvari, industrijske robote, mehanske ljudi, ki ne potrebujejo ničesar, razne energije, da delajo neskončnost, enega principa permanentne, konstantne revolucije in evolucije človeške družbe, ne samo na področju tehnologije, ampak tudi na področju vse socialne strukture ene zahodne civilizacije in pa seveda čist, da tako rečem, principa glasbe, enega industrijskega ritma, ki izhaja iz delovanja teh robotov, tako da seveda ni bilo drugače, kot da cel projekt imenujemo, poimenujemo, mi kujemo bodočnost.